Danes bo pa recept v stilu oddaje. Zdaj, ko imam otoček, si to lahko privoščam in bi rada malo več vam povedala, da bo malce bolj osebno. Tako da, danes bom pripravljali klasičen rižev narastek za takrat, kadar si skuhate preveč mlečnega riža ali pa ga namenoma skuhate preveč, da boste naslednji dan lahko naredili rižev narastek. Preden pa začnemo s pripravo, segrejemo pečico na 180 stopinj zgoraj in spodaj. Če imate kombinirano parno pečico, vključite še malo pare. Pa še ena stvar, stopimo maslo, da se bo do priprave ohladil na sobno temperaturo. Pa začnimo. Najprej bom ločila beljake in rumenjake. Beljake bodo šli semle, ker se bo najprej stepil sneg. V ločevanju pazimo, da ne grejo rumenjaki k beljakom, ker se drugače sneg ne bo stepil. Zdaj bomo pa najprej stepli sneg, med stepanjem mu bo umešala sol, da se bo lepše stepil. Sneg je stepen, zdaj bom pa samo zamenjala posode. Rumenjakom dodam navadni sladkor, vaniljev sladkor in cimet. In jih stepam do svetlo rumene barve. Rumenjaki so stepeni, dobili smo svetlo rumeno zmes. Zdaj bom pa vmes, ko se tole lepo odtaka, tukaj med riž dodala maslo. To maslo je bolj kot ne za okus. Zdaj bom pa dodala limonno lupinico. Ja, to je limona. To je bio limona, ki izgleda kot limeta. Lupinica naribana. Zdaj bom dala pa na pol in jo bom čist malo in na polovičko jo bom stisnila. Polovica limone je dovolj. Zdaj imam čiste roke. Zdaj pa zamenjam metlico in bom namesto te metlice uporabila lopatko. Zdaj pa ta riž z maslom in limoninim sokom. Tako na grobo premešala, se bo itak še v zmesi. In bom po delih lepo počasi dodala k rumenjakovi zmesi. Riž je vmešan. Takole. Zdaj bom pa sneg počasi in nežno vmešala v rižovo zmes, prelijem v pekač in položim v pečico. Še zadnja tretjina.
Tukaj mešamo počasi, ker želimo, da bo čim bolj zračen in nočemo preveč potlačiti mehurčke. Tako da smo nežni. Od spodaj na vzgor. Razno naribeno sadje ali oreščke, mlete oreščke, vključite vedno pred snegom. Sneg je zadnja točka in ko je enkrat vmešan sneg, gre samo še v pečico. Zdaj pa samo še vlijem v pekač in spečem. Zdaj pa v pečico. Temu pa jaz rečem božanski rižev narastek, ker daš na vrh še frišno slivo marmelado. Božansko.